Jo, my se pijedemo! Situacija je napeta! Pohen voz! Polna brzina! Paš čuvaj! Pa... gremo narediti čistilno akcijo! In akcija! Gverila! Tamle gor! Tamle lepo urejen, pohval treba! Kako vrtec? Vrtec! Potiški, lej! Park delamo, da bodo otroci jedeli maline, pa da nam pognojen smrdel, ker je bil župan dol spelal na ta travnik. Mi rešujemo to! A štekate vi to? Zdaj gor, to je vse v živo, to se zdaj dogaja, to ni film, je bela cesta. Pa pa če to vse res? Se javimo pol, kaj mu naredili. Vrtac! Evo vrtac, da so vsi zagrajeni. No, pa dajmo še malo posneti. No, tale je naš sosed, ta je pa za pohvaliti. On ima že vse noc, lej, kako ima lepo obrezen sadje. No, ta pa ve, kva je raj. No, mi smo zdaj na stranski cesti, pogledajte ga, kako se je opogumil. On pa zna on. No, tale drevo sem zanj sporezal, vidite bršlan, ni več bršlana, ta bo dal še nekaj hrane. In že gremo naprej. Še en ovinek do naše kupice, sredi. Niva je kupica. Antena za hard, ne morajo noč, evo, manji se je užgal, lejte, gori. Kakšna drama, kakšna drama. Luna še ni porabila vsak moči. Ona še vedno z 200 teče z nami. Drugi kilometer. No, to pa je naše, poglejte, poglejte, osmica. Kakšna umetnost. Bolj počas, bolj počas. Ma, to sem se pograbil zanč, koliko sem bil priden. Jaz sem zaužen. Ja, mladina. Na pa smo, ej, to je pa bila potvajne. Pred tem smo šla že v Litijo po 5 litrov nafte, ne, to je že danes cel projekt. No, zdaj imamo pa tlele na vozu, na brzino, nimamo časa prav dolgo govoriti, vi pa tudi ne gledati. Tlele, bo šla trta noter. Ne, prej vse trava. Pa čak, da malo povez, sploh, kaj imamo. Evo, to so maline, tole je trava, trava, to je ta rastlina, trava. To je sveta rastlina. Ne, to je plava trava, zaborava. To vse zaboraviš, pa ni problemov, pa tisoč in eno bolezen zdravje. Tole pa najmena trava, ki bo nam služila kot čistilna naprava, ki so tle noter gnojnice speljali iz takle hiš, a razumem?